lahko. Poštovane svetnice, svetniki, gosti, občani, začenjam tudi redno sejo. Moram predložiti, mi smo načrtovali redno sejo v začetku junija, da bi takrat tudi pripravili vse točke, ki jih imamo, pa ki je nažalost se zgodilo to situacija v okolji poplav in je nastala kar precej velika škoda v občini Radenci. Tako sem se odločil, glede tudi ostale občine kot Šentilj in druge, ki so sklicali izredno sejo iz teh razlogov, sem pa tudi sam se odločil, tako da bomo tudi vlado seznanili z sklepi današnje seje in denarjem, ki ga potrebujemo za sanacijo poplav. Seveda sem pa ob tem, da bi drugače počakal na redno sejo, glede na to, da je alarmantna situacija v vrtcu, dal še tudi te točke, ki so sestavni del te dnevnega reda, z namenom, da se samo seznanimo z zadevami, da nam revizor kakšno stvar pojasni, dokončno odločitev bo pa seveda na redni seji, v kateri bomo tudi morali sprejeti neka nova izhodišča glede samega vrtca. Dnevni red ste vsi sprejeli. Odpiram razpravo glede dnevnega reda. Ja, lepo pozdravljeni. Glede na sestavo točk te izredne seje, sem mnenja, da je ta seja kot takšna nepotrebna. Ker pa ne zaradi sedme točke, ko bo nešel me napadu, tako je, da sem proti tem, da se uredijo zadeve glede poplav, ampak zaradi vsega ostalega tu ne vidim neke upravičljivega razloga, da ne bi to moglo biti stvar dni kasneje na redni seji in da bi tudi ta zadeva bila pripravljena, ker ta sedma točka je ena vrsta rebalans. Ne? Rebalans pa se očitno ne pripravlja na taki način, da se doma da na izredno sejo in da se iz postavke, za katero vemo, da je bilo rečeno, da bo denar zagotovila država, mi zdaj ta denar prenašamo drugam. Ker imamo pa na postavki urejanje cest, lokalnih pa krajevnih, mislim, da za ta hiter intervencijski del zelo zlenarjo. Da lahko bi tistega dejansko porabili, če moramo nekaj nujnega narediti z zvezdi poplav, ne pa da na taki način mi eno vrsto delamo neke ene vrste rebalans na izredni seji. S tem, ko pa ostale zadeve glede vrtca seznanitev. To ni za izredno sejo seznanitve. Poglejte si poslovnik, kaj piše v izredni seji. Odgovorim na to. Tako da sem jaz proti tem dnevnem redu. To pomeni, da zaposleni v vrtcu ne bojo dobili... V zakonu morajo. Ja, kako bomo, iz katere postavke bomo plačali, če nimamo v proračunu denarja za to? Ne bi boja, no. V zakonu morajo. Se pa da smo delali proračun, se vedelo, da moramo... Ne, nismo vedeli, vprosti, ker ni vrtec načrtoval tega, ker je vrtec bil prepričan, da to direktno plača država. Koliko nam je bilo rečeno. Ka bo ostala leta, nisem vedel. Ja, ne vem. Ostala leta, ne. Vete, zakonsko rečeni smo dolžni. Občinski svet je največje telo občine. Ona je tisto, ki v bistvu določa svoj dnevni red o vsem odločanju in če obstaja volja in želja, da zadeva lahko razrešil. Zakaj smo sklicali? Zato, ker mi nimamo potrebnih 200 tisoč evrov, da rešimo Boračevski most, ki je kriv za to, da je bilo nekaj hiš pod vodom, da je ostala velika materialna škoda. Mi moramo pod silom nujno ta most odstraniti, zgraditi novega, zato moramo vse skupaj. Drugače so tudi ceste pretrpele, imamo preko 80 tisoč evrov škode tudi na ostalih cestah. Mi toliko denarja v proračunu nimamo, ker je že pol leta minilo in so sredstva tudi do zdaj uporabljena za te namene. Tako da, če tega ne sprejmemo, mi jutri ne moremo dati spis, počakali bomo na redno sejo, ki bo, bomo pač takrat o tem odločali, če bo vmes
še kakšna takšna pojava, ki se je zgodil, si lahko pišemo na ves nas, smo z nekih birokratskih razlogov, ki jih tukaj navajate, rešili nekaj, kar ne moremo. Občinski svet je tisti, ki lahko vsakem trenutku v proračunu občine Radenci odredi, da se neka stvar uredi, tako ali drugače, in se seveda potem za rebalanskem proračunu to tudi zakonito uredi. To, kar ste govorili, sem že prebral od naše bivše sodelavke, Tatjane Vrbančič na Facebooku, točno to je napisala, kar ste mi danes govorili, objavila tudi vse slike o vsem o tem, ne? To je vse v redu in prav. Ne? Ampak, gledajte, za nas, za mene to ni upravičljiv razlog, da danes te seje ne bi upravili in da bi naredili zadevo v tem smislu, da naredimo za občane čim boljše in da jih niso v strahu ali bo jutri spet dočakalo to, kar je na primer Maribor. Če se nam danes večer pa jutri ponovili Maribor, bomo imeli celo borače popolnoma spet vojni. Za vso zgubo, ker jih imajo tam. Naša odločitev pa lahko pomeni, da v roku nekaj dni pride do izvajalca gradbenih del in da ta most zrušimo in ta čas zgradimo prihodni most, s katerim bojo tri družine lahko prihajali na drugo stran. Tem družinam je to že usklajeno, da bojo avto imeli na tej strani in bojo pač teh mesec dni hodili peš na druge strane, bomo imeli pa varno popolnoma vas borače. Če mislite, da to si ljudje zaslužijo, se lahko strinjam, do menega težave lahko v tem trenutku prekinim sejo, zadevo ne razpravljamo in prelagamo v neke druge čase, ko bomo pripravili rebalans, ki bo točno vse noter narejeno in gremo po tej sami. Tako da, izvolite, ne vem, mi zakonodajo, tudi če tole upravimo, tako da ne kršimo, ker je stvar občinskega sveta, tisti, ki sprejme. Ministrstvo nam ne more določiti dnevni red, niti vlada, ampak si določamo sam. Tako kot je Drago rekel, nihče od nas ni proti novemu mostu. Daleč od njega. Res pa je, to kar je tudi Drago rekel, pa jaz nisem bral tisto, kar je Tanja napisala. Tudi jaz. Ja, ampak, gledajte, če spremljate malo medije, parlament zdaj izvaja rebalans zaradi teh prerasporeditev, ki v proračunu dela. In mi zdaj delamo tudi prerasporeditev v proračunu in za to točko in za regres bi moral biti rebalans, če smo čisto odkriti. Zdaj, če se že naprej pogovarjamo, jaz ne vem, zdaj, kaj vi razmišljate, to je moje posebno razmišljanje. Sem za to, da to naredimo, ampak jaz imam zmeraj rad, da se nekaj dela po neki zakoniti poti, po nekih redlcih, tako kot je pač zapisano. In bi predlagal, da daš potem na glasovanje, ali bomo zdaj kršili tisti del, da pač nimamo rebalansa, da gremo preko tistega, ne vem, treba se izjasniti, ne vem, gledaj. Pa še enkrat podarjam, nisem šito to, kar je Tanja napisala. Ja, samo povedal, da vprašanje ne imam za proračuna, niti bolj nastavno, in ga nam bomo spokito biti rabimo približno 30 dni, da ga pripravimo. In v tem času se nam lahko mati kaj zgodi. Da je pa to nezakonito, pa te biti vi, jaz pravim, da ne. Pri občinski sve še vedno vrhovno telo odločenje v vsake občini. To ni nikče drug. Ne. In če mi določimo, da bomo v tem razpravljali, to ni nezakonito. Krši se mogoče postopek, pravilnik, ki smo ga na koncu mi sami sprejeli, ni ga država sprejela. Smo se ga sami sprejeli. Isto telo, ki ga je sprejelo, ga je tudi tudi. Tako da, gledajte, ni te šifre zakonodaje, ampak našega pravilnika, ki smo ga mi sprejeli. Lahko bi ga v tem trenutku tudi sprejeli drugačno. Lahko repliko. Bom bil posredno omejen. Sploh pa ni bilo zdaj govora o teh točkah, ki jih imamo glede seznanitev. To ni za izredno sejo ljudje. In kaj poče, če so seznanite, s tem se ne bodo odločili? No, ne, tam pravim dveh točkah, ki jih je Janez omenil o regresu, pa to sem tako, vemo, za kaj se gre, pa je mogli ta postopek biti drugačen. Pravim, izredna seja je za zelo nujne zadeve. Tako piše v poslovniku. Nujna zadeva je sanacija. Je, ampak župan, ti si rekel, da nimamo denarja. Mi smo imeli, mislim, da se dobro spomnim, prek 300.000 evrov za ceste. Proračuna pa nismo imeli do marca, se pravi, pa smo zdaj
V tem času smo mi zapravili 300 tisoč evrov, da zdaj nimamo narja, da bi lahko interventno nekaj reševali. Jaz sem prej rekel, da smo že polovico porabili tega denarja. Ne, vi ste rekel, da so se porabili. Da so se porabili. Ja, no. Vse tistih meseci, ko nismo proračunali, da smo mogli, smo tudi kidali sneg, čistili vse skupaj in smo porabili sredstvo. Toliko, kot smo tisti tekoči mesec na prihodnem mesecu porabili. Sredstva se seveda uporabljajo, to ne pomeni, če nismo imeli 4 mesece proračuna, da smo 4 mesece stari. Nekateri zadeva smo stari, tiste zadeve, ki so se pa morale, iz počistilskih pogodb, ko se tukaj delali, smo jih pa seveda delali. Redno so se plačevale storitve pogradu, ki so pa približno od 30 do 40 tisoč evrov mesečno. Za izvajanje mest, pa zdaj računajte 5 mesecev, krat 30 tisoč, koliko je to denarja. Vse se ostale. Glede, da smo v občinskem svetu itak 8-8, da je en od naših svetnih vsakim, da je na dopustu. Če je vaše mnenje takšno, če ste se sločili v regino, tako zmeni, da je to glasovanje. Da je dnevni red na glasovanje v celoti, kdo je za takšen dnevni red, naj bi na rupah, nekaj podkonček. In to je 15. Osem. Potem, sada jaz se vam zahvaljujem, vse je prekinjena. Ne, jaz bi nekaj drugače rekel. Osem pa deset. O ja, 15 se to preučuje, potem nadaljujem. Ne, pa vseeno, tudi vse je ne bi bilo. Gospodu ne smemo to narediti, prišlo je. Vse bo vprašali, pa te sprašali. Ne gre se za to, da kaj bi mogel še enkrat priti. Dobro, v redu, nadaljujemo, po dnevni redu, kot je spres. Gremo takoj obravnavanje sprejednega reda, sledeče smo, smo ugotovili 15 prisotnih. Tretja točka je sredlitev predstavitev poročila upravljanja izredni notranji revizij poslovnih korporanja v Cerarjusi. Mi smo se za to odločili, ker smo od lani vsak mesec dobijali okoli 10 tisoč evrov dodatnih zahtevkov, ki jih je vrtec dajal zaradi izgube. Mi smo v datem trenutku nismo vedeli, kaj se dogaja, zato smo se odločili in naročili revizijo, ki vam bo sedaj predstavljena in predstavljena pa se ugotovitve. Hvala za besedo in za razumevanje. Občina je naročila revizijo po 14. členu pravilnika, se pravi izredna revizija, ne redna. Kot so ustanoviteljica vrtca, javnega zavoda, in smo pač pregledali to, kar ste v poročilu prebrali. Na zadnji strani imate neke podatke, ki so javno dostopni v zvezi z računskim sodiščem, ki je objavil cene za drugo starostno skupino. Ampak bolj kot primerjava, da ni vse tisto, kar je nekaj objavljeno, še vsem ustrezno dejanskemu stanju, namreč tam so objavljene cene za drugo starostno, kot imate tudi v gradivu objavljeno, ta prvost ni toliko problematična. Na strani 16 moramo pač poročilo odprto, ampak je problem prva starostna skupina, kjer občina oziroma vrtec Cerarjusi izjemno odstopa. Uvodoma smo izpostavili aktivnosti ali pa korake med vrtcem pa občino, ki morajo biti usklajeni oziroma dogovorjeni, kjer večino zadev ni bilo dogovorjene, smo kar postali in primere ali pa odgovore obeh strani v vseh teh ključnih zadevah, z namenom, da bi občina pa vrtec to v bodoče uredila tako kot morda. Trenutno je pač v fazi sklepa opis otrok, potem organizaciji oddelkov, to je ključna stvar, potem pa sledi posledično sistemizacija, pa izračun ekonomske cene. To je pač bolj primer dobre prakse, čeprav se v zakonih pa predpisih to naveden, načelo je v pristojnosti občine pravzaprav vse, kar se tiče predšolske vzgoje. V ključen del je bil v poglavju 2.2.2 oblikovanju oddelkov. Stavno imate trenutno, oziroma koliko je bilo lani v
ekonomske ceni v izračunu, dejansko stanje je nekoliko drugačno, predvsem v radnici, kjer je tudi kombiniran oddelek. Spostavili smo, da ni bila cena oblikovana za kombiniran oddelek, imate da pa, ne, ali je preveč dober, ali je sploh dober, no. So kaj drugačne seznano, izjasnem. Bilo je pa to predstavljeno tudi z namenom, ali bi bilo možno drugače oblikovati oddelke glede na trenutno število otrok. In tukaj smo imeli tri predpostavke. Prvo smo že odpravili, ker je bil normativ omejitve prostora na tej lokaciji Grozdek. Ta omejitev v letošnjem letu ni več aktualna, zato jo nismo več upoštevali, da je zaradi prostorske omejitve manjša možno vpisa otrok, da imamo manjše število prostih mest. Potem sta pa bila normativa, da se med enotama ne prehaja, da je taka zahteva in občine, in razlagam pač teh vzgojnih vidikov, kam gre otrok v šolo, oziroma v vrtec gre potem tudi v šolo in tako naprej. Tako da to smo striktno upoštevali, da se ta omejitev izvaja, oziroma da ni prehoda iz enega okoliša v drugega. Ter pa druga omejitev, da za otroke s posebnim programom ali pa posebnimi potrebami upoštevate take, oziroma take odbitke, kot jih trenutno. Smo se tudi izpostavili, da je to malo nenavaden. Vrtce so vam rekli, da zato nimamo pristojnost, ampak če je treba, tudi zdravnika vprašamo, kot se je tako opredelil. Ker običajno je normativ za UPP, ne, nič minus ena pa minus dva, ne, prvo so moje pa eno primer minus štir pa minus pet. Tako primer, ali če ne bo posluha, smo pač predlagali, da občina zamenja način financiranja prostih mest, da gre, ker pravilnik omogoča oboje ali prosta mesta financirati, tako kot trenutno, ne, ker v cenah vključite, devet jih pa ne zaračunate, ker jih ne morete, ne, čeprav bi bilo recimo dovolj minus štiri, ne, pet jih pa spolnoma zgubite, nekdo jih mora plačati, ne, nekdo jih občina plača pol. Ali pa grete po namenu, ne, po namenu pa pomeni neposredne stroške, oziroma se stroške financirate. In če ne bo posluha ali pa interesa, čeprav vidimo, da pri novi sistemizaciji, ker oziroma pri novem opisu je nekako razbrati, da je povsod minus dva. Ampak mi smo upoštevali minus štir pa minus pet, tak je bil, take so bile pač omejitve obstoječe in na mesto 15 oddelkov uredili 13. V enoti Grozdek, kot imate v tabelih navedeno, ne, je v prvi starostni skupini 14 otrok, to v bistvu pomeni en oddelek, ne, 12 plus 2 je en oddelek, prva smo te dva, v enoti Radenci pa smo, kar imate polovičen oddelek, združili to v dodaten kombiniran oddelek in na ta način dobili recimo 13. To je pomenilo na ceno, pusta smo podatke takšne, kot so bili v tabel, več polno v delovanju, pa za polnim normativom, zato da nekaj imamo v števcu, imamo stroške, v imenovalcu pa število otrok, ne, in za številom, a pa niti ne število otrok, ampak število mest, ne, natančni. Število mest tudi vpliva na samo ceno, ne, večje, ko je število, nižja cena, ne, manjša, kaj je število, dobite, da, kar bote ugradimo pojasneno, da včasih je vrtec naredil zasedena mesta pa prosta mesta, samo ne pet ali šest razlike, ne, zdaj, kar smo pa na 15, pa to pomeni, ne, več, kar date v imenovalc, nižja cena, ampak naprej se to naredi, ne, potem je pa treba zaračunati uporabnikom, ampak sam tistim, ki so v vrtcu, ne, tistih, ki jih pa ni, pa pač nekdo plača, ne, in zopet je občina tista, ne, ki to plačuje. In zato to ni preveč primeren način določitve ekonomske cene, to smo pač pojasnili, tudi kakšna bi bila razlika pri vas, ampak nekaj glede na to smo mi zasledovali, da je v teh 13 oddelkih ravno tako čim več število mest, zato da preveč ne posegamo, da nekdo ne bi rekel, se ste preveč znižali, kakor se sicer še bi znižali, bi bila cena še višja. Ampak pri drugi starosti ni bilo prav velike razlike, pri prvi smo pa ceno znižali s tem za 80 evrov, to je pa relativno velik. In tudi potem se približate temu, temi tej tabeli, ki je tukaj na strani 16, ki imate temne občine, ne, pa poprečje prve in druge, problem je v glavnem prva starostna skupina.
Da se to potem kombinirati na take in drugačne načine. Ne več za besedo 80, ker pa to malo lahko tudi spremeni, ker če se manj kadra, mi smo upoštevali tako popričje, kot je bilo v tabeli, mi smo samo zmanjšali normativ, vse ostalo smo recimo v izračunu pustili, da bi bil tak vpliv. Ta del je ključen. Ne. Potem smo pa v nadaljevanju opredelili sam izračun stroškovne cene, ne, koliko oblikovanja. Ta je pa pač, če ste prebrali, dokaj neurejeno. Pri stroških dela so not boleznine, ki ni strošek, ne, to se ne sme narediti, daje se samo dejanski stroški, po drugi strani pa upoštevano 45 zaposlenih, dejansko jih je pa 50, ne, se vrtac nek more nazaj dobiti stroške, če bo toliko zaposlenih. Ne. To je ta umetnost, oziroma umetnost. Nepreglednost v izračunu, čeprav če grete skozi Excel, pa lepo recimo pregledate, zelo hiter vidite nekaj z odstopanja. Tako da to smo vse pač upozorili, ampak tudi če sem korektan, tudi če zdaj mi znižamo za teh 5 zaposlenih pa boleznine, oziroma boleznine vzamemo, pa moramo teh 5 dodatnih nekam prinesti, ne, približno bomo na isto. Pa mora biti pa transparentno to narejeno. Ne. In tako pa bi lahko tudi pri prihrani medtem, ko pri stroških materijala pa storitev, tam ni nekih odstopanj, pa tudi, ko imate naprej v nadaljevanju prikaz poslovanja, tam ni nekih različnih odstopanj napram drugih vrtcev, razen mogoče pri stroških dela, oziroma pri stroških storitev, da ni namesto stroških študentov, te drugi vrtci to, kar imajo, s tem, da tam pregledujemo zmeren delež stroškov študentov zaradi sočasnosti, zato da ni redno zaposlenih, ampak da se s tem, jaz smo, ne vem, lani tudi primer, ker bi pa prevelik strošek študentov, ne, nekaj v organizaciji pač narobe. Prv vas tega sploh ni, pa bi bilo mogoče zaželen, da je, pa je sočasnosti malo manj. Ampak vse ostalo v izračunu cene je za urediti, tako kot smo pač pojasnili, prikazali, določena pojasnila vrtca so noter navedena, to je stvar pač samega izračuna, ampak vse res temelji, tako kot so prejeliko na organizaciji oddelkov. Ko tisto uredite, pa ali izračun bote že nekako uredili, pa da bo pregledan in transparenten. Na ta način lahko bistveno ceno znižate po prvem, ker po drugem je tako, da ne morate, oziroma po tako, kot je verjetno bila. Rast cen v vrtec je pripravil dosti realno napoved stroškov, to je treba reči, da ne, ker so šle vse stvari od energetike, živel, pa usklejevanja plačnih razredov pri pomočnicah, plus minimalna plača, plus dvakrat popravki plač, kar smo vse lahko navedli, je to tako uredil. Tako da v tem ne vidimo, da bi moral nekaj zmanjšati, pa karkoli, ne. Ampak je pa treba na tak način, kot sem pokazal, pa kar je v poročilu, drugač narediti, popredeliti, kot je navedeno. Ne. S tem bo doseženo tisto, po mojem, kar občina želi, da ne bo se ukvarjamo glavno z divizijo tistih vrtov, ker so cene previsoke, ne, za tak ali drugačen način. To ostalo ne bi to razlagal, kar se tiče poslovanja, tržne dejavnosti, ki so pač takim drugačni zapleti, ker je prehrana se je spremenila za zaposlene in je pa tržne dejavnosti, ima to vse vpliva. Ne. Ampak to je bil v glavnem nek povzdetek tistega, kar je v poročilu pač tako drugače. To je ta dela, mislim, da na strani 11, tam se pač vidi, to je, cene so uradno dostopne na portalu ministrstva. Na 16. ne? 16. Preglednica 3 na strani 16. Trenutne cene, tudi se vidijo, to je sicer cena, mislim, da na 1.3. Prva se je vmes spremenila, kar določene podatke se tam vidijo, ne, od cen tudi do zapolnitve mest, ker se v tem obdobju, ko smo prvič poslali, kakšne podatke imajo, spremenijo metodologijo objave, nutno objavljajo, a ne, tudi to je pomembno, ne, ja, vi se vidi, grete na spletno stran, pa nekaj pogledate, ne. To je zdaj, ja, pa ni čist res, ne,
Zato je pa pač revizija, da se malo do tega opredeli, da nekdo pogleda, ali obe so spremenili metodologijo. Najprej je bila ena tabela, pa je bila malo drugačni podatki, ne, zaradi tega, ker zdaj se objavljajo podatki za vaš vrtec, kot je sklenjena pogodba. To pa ne pomeni, da otrok obiskuje vrtec. Ne. Pravilnik prav, da otrok dobi otrok, ali pa ki se šteje v seznam, je, da je najmanj en dan na mesec v vrtcu, kar pomeni, da mu lažje nekaj obračunate. Če ga ni, taka pogodba ne opisuje. Ne. Ampak to, če to se to... To sprememba metodologije oziroma načina prikaza podatkov na spletni strani ministrstva, ki je treba poročati na enkrat v mesec, oziroma o mestih, prostih mestih, pa zasedenih mestih, po oddelkih, to smo noter tudi navedeli, da ne, vključno to, kar ste videli, imate oddel 4 do 7, 4 do 7 sploh ni možno opisati, 4 do 6, to je treba pač, ampak to so pač manjše zadeve, ampak sprememba metodologije pač pomena, ne, treba je urediti na pregleden način, transparenten, ne, nekaj smo se dolgo časa ukvarjali, kot je sploh otrok, in smo tudi upoštevali zadnje podatke januar, februar, marec, in upoštevali potem podatke za marec, koliko bi bilo možno oddelkov oblikovati, in kot vidite, ne, imate do 230 otrok je možno upisati za 13 oddelki. Pri taki starostni razporeditvi kot je. Veste, če bi bila kaj bistveno drugačna, pa se glas zadeve spremeni. Da izhaja smo iz trenutnih podatkov vrtca, koliko so otroci stari po posameznih oddelkih. In na ta način je možno naprej razporediti. Tako da, da to povedi tam pravno, da ste že naročili, da se vse to pregleda, ugotovi, pojasni, pa da je pa ključno, da se da je cena konkurenčna, ker da imate v bistvu, ko sem videl za novim upisom otrok samo še za 11 oddelkov. Ne, koliko je cena previsoka, ne vem, ali da je prav drugom, vse jih ni manj, ne, enostavno je nerazumljiv in ni treba na nek. Največ problem bi imel, če bi se kdo od staršev uprl. To drugod je tudi že poznano, ne. Slič, verjetno nimate nobenega v prvem starostni skupini, ki bi rekel, jaz pa to ne bom plačal, ne, pa imate kar resne probleme. Postavil sem pa že to te zakombinirane, ne, to bojte že urediti, zakombinirane, ne, za prvo je pa treba, tudi če bote zdaj imeli manj oddelkov, ne, tako treba optimalno organizirati, ne, te vidite v tabelah, koliko je otrok prisotnih, ne, vse na produktivnosti. Koliko mora biti toliko, kot jih je po normativih. Kolikor jih date manj, morate plačati več. Ne? Poleg tega pa itak vidite, da so prisotni 70% ali 75% zaposleni tudi. Ne? Učinkovitost je relativno nizka. Ne? Če so gospodarstvo, pa vidite, kako morate delati. In to vse pa pozna na stroških. Kolikor vrtec ni tako organiziran, je pač dražji, kot bi sicer lahko bil. Ampak to je glavno prva se res nanaša na prvo starost. Nekdo je cena nekako normalna. Je pa res, ne, če bi imeli ceno za kombiniran oddelek, ker smo tudi izpostavili, da je vezna, ne, da je ustavno sodišče to opredelilo, to se je eno staršo že pred leti, že bili let nazaj, to od vsak inštanca, ne, cena se oblikuje na program, ne pa koliko je otrok star. Ne, ni treba program, če je to je malo drugačna cena, kot sicer. Tudi že s tem, nekaj vi trenutno imate svoj en del, ki je kombiniran, cene za to pa nimate določene. Ne, če bi že to naredili, lahko vpliva, da je cena za prvo pa nižja, kot sicer. Ne. To je vse stvar Excela pa preračunov. To, da bo to na neki bolj znosni ravni. No. No, potem mogoče v prihodnem imeli problemov. Ja, mi smo edina občina Slovenije, 220 občin, ki imamo 180 evrov subvencije za otroka. Subvencija velja samo za naše otroke. Na 29 otroke iz drugih občin, ta subvencija ne velja in mojo starši plačati. Kar seveda pomeni bistveno draže za starše in pa tudi za občine, iz katerih otroci izhajajo. Mi plačujemo 70% cene, zakonu. Plus še 180 evrov, ker je zelo velika subvencija, nobena občina v Sloveniji, tako velika subvencija ne daje.
To je zelo pač menimo, da moramo narediti nekako red in pač ne na račun slabšega dela z otroki, da imajo otrok, ampak bolj transparentnega poslovanja, da preidemo v neko srednje poprečje 27 občin, da smo nekje v sredini, nekako pa ne na samem vrhu po ceni vrtca. Tako dobri pa primerjavi z ostalimi občin tudi nismo. Tako da tukaj moramo slediti, ker praktično občina v teh zadevah, tudi s tem, ko bomo pripravljali rebalans, imamo velike težave in ne moremo. Da, vede, 13 oddelkov, 15 oddelkov je razlika 4 zaposlene, to je približno 100 tisoč evrov na leto, v 4 letih je to 400 tisoč evrov, kako cej denarja. In zdaj pa sploh, glede tako situacijo, imamo 11 oddelkov, jaz verjamem, da bodo tam s kadri sedaj manjše težave. Ampak neke stvari smo šli predaleč in se moramo ustaviti in narediti, kot sem rekel, občina Radenc si dobi glavarino za 5100 prebivalcev, približno 3,5 milijone. Vrtec, če pustimo se ta situacijo takšno, kot imamo sedaj, imamo 700, skoraj malo manj kot 800 tisoč v proračunu, dodatno pa bomo še plačali 200 tisoč evrov, se pravi, da bo stal milijon. Preko 35% vseh sredstev, ki jih občina ima. To pa občina Radenci si ne more priložiti. Ne to, da dajemo še nekaj 100 tisoč za starejše, cesta umirane še te ujme, ne gre, ne bo šlo. Naš proračun ni tako bogat, da bi se to lahko priložili. To je preveč in bomo storili vse, da bo se delalo korektno, pošteno, kot je otroko, ampak v neki zmedni ravni primerljivi z vsemi ostalimi občinami. To je naš načrt in če se bo. Jaz sem v skladu s tem, vsej v tej reviziji, predam besedo vam, klical, tudi vam predlagal, da se skliče svet zavoda, vrca, predlagal tudi razrešitev ravnateljice. Dogovorov z svetom zavoda smo se dogovorili, da vseeno ravnateljici damo 3 mesece časa, da to zadevo uredi na primer način, primerjavi uredi zadeve po tem revizijskem poročilu in primerjavi z vsemi ostalimi občinami. In če bo to storjeno, ni nobenih razlogov, da ravnateljica tudi ostane, če pa to ne bo storjeno, se pa je svet zavoda zavezal, da bo to storjeno rešitev materice. Evo, to je z moje strani, zdaj pa odpiram razpravo, da to prosim, vprašanje zastavite, samo potrebite. Volite razpravo. Jaz bi vprašala, zakaj bo to dolga občina, to je vrka subvencija? Da bi pomagala staršim, če imam plačal. Lahko. Dajte, jaz mislim, gospod, da sem nas kar dobro poslušal, ampak iz tega izvajanja sem zasledil, da je večja težava bolje v papirjih, kot pa v drugih zadevih, kot pa v realnosti. Se pravi, da kaj se pa stroško tiče, pa števila enih pa drugih, pa odsotnosti enih pa drugih, smo tu tudi, samo način bi moglo biti prikazan, kak sem nekje izluščil iz vašega izvajanja. Tako da tu nekaj drastičnih res da izstopa ta cena za prvo starostno obdobje. S tem, ka pa je tu, se treba zavedati, dragi kolegi, mi smo politiki. Ne? Tudi ko so volitve, smo mi politiki in mi takrat obljubljamo vsega in svašta. Ko pa je potem treba to spraviti v realnost, pa je to treba plačati občina, potem pa je to problem. Ne? Ampak to tak je. Ne? Tudi sistemizacija, gledajte, vse te zadeve so bile obravnavane na občinskem svetu. In prejšnji občinski svet je to potrdil. Vse tu si ni doben zmišljeval. Sistemizacijo je bila potrjena 2 meseca pred volitvami, 3. 19. oktober. Tako. Ne? Prejšnji občinski svet, ki je imel večino, ki sploh ni bilo problema, kako se je reklo, tako so se roke dvignile.
To ste vi takrat. No, lahko. Se pravi tako, da tu se moramo tega zavedati. Strinjam se župan za tem, da je mogoče pa naša subvencija visoka. Ampak lahko je to v volilni kampanji obljubite, da je to lepo pa prav, pa da na naš vrtec zelo, ne vem, na kakem nivoju. Pravi, potem pa se realnost pokaže, potem pa prijemo do tega, da bi lahko prišlo do te variante, kot ste vi sami povedal, da bi kateri od staršev se oprl, pa rekel, grem ven iz tega, ker enostavno mi je to predrago. Ne? Se strinjam, polnoma z vami. Tako da te zadeve niso tako enoplastne, kot se mogoče štejo prikazati. Tako da tu je treba širše to zadevo pogledati. Drugo pa je tudi zdaj, ko pravite, gledajte, kako bomo zdaj prišli na 11 oddelki. Ja seveda, koliko otrok gre v šolo? 65, ne? Če imam dober podatek. Zato bo zdaj 11 oddelkov čisto mod, ker pa je dosti manj. Generacija ta je bila ogromna, ki gre pa zdaj v šolo. Drugo pa, če mi lahko malo pojasnite, da še imam vprašanje, glede, ko čitam to poročilo, kako je z tem določanjem minusa, ko je v skupini otrok s posebnimi potrebami? Kdo je dejansko tisti merodajen, ki v tem odloča, koliko pa je minusa? A si to ravnateljica sama lahko zmisli? Ali to ne še določi, da za tega otroka, glede na njegove potrebe, toliko minusa v enem oddelku? To me zanima res, da mi ne še pove, kdo je merodajen za to, da določa to, ali je lahko to župan, ali je lahko to, ne vem kdo, to prosim, če mi odgovorite. Mi je na politično, da ne odgovorijo sam prvo 180 evre glavo, še lep čas, ne zadnje leto, storitev, še od 2019. To je dalje. Ni to bilo, seveda, to, da občinski svet ni sprejemal, je dejstvo, seveda je sprejel vse skupaj, vsi Ravnateljica je pripravila zadeve, verjet v strokovnjak in občinski svet verjame in to je bilo to. Seveda smo se parkrat upirali postopku, da nam se to posreduje 1. avgusta, do 1. 9. bi pomogli to sprejeti, ko smo vsi odsotni in ne moreš niti preveriti zadeve, pa niče se. Ampak mi smo mi tu za preverjamo, da to, da verjamemo, kot našemu svojemu javnemu zavodu, da nam pošilja pravo podatke. Seveda, da ni nekaj različno. Tu smo slišali oceno, se pravi, po našimi 45 zaposlenih, plačujemo za 50 zaposlenih, oziroma 49 zaposlenih. Tu je neka stvar, ki ni v redu. Ne? Potem ali med 15, da do 233 oddelkov se da dati v 13 oddelkov, mi smo pa imeli 15 oddelkov za 206 otrok. Tukaj so seveda tisto, kar bi pa mogla ravnateljica sama urediti, da do teh razlik ne bi prišlo ne, in pojasniti, zakaj 5 ljudi več plačujemo in tako dalje in tako dalje. Za to drugo vprašanje, kako se pa to za en otrok, če razumete, kaj pomeni minus za vsem ostalim oziroma tudi za vse ostale, to pomeni, da otrok, ki ima posebne potrebe, se šteje za 2, za 3, za 4, ker je pač njegova vzgojitelj se mora toliko več z njim delati in zato pač se, če je v 17, pač da 16, zato ker ima en posebne potrebe. Zakaj pa se en šteje za 3, 4, koliko jaz vem, je splošno, da se en šteje za 2, 3, 4, prvi sem videl pri nas, ne, ko ste vi govorili. Ja, dve stvari so bile izpostavljene, zakaj se daj ta kontrola, verjetno je izpostavljeno v 2023 zaradi stroškov, ki so bili lani. Rast je 15% in je to že na prejšnjo visoko vrednost še bistveno več. Ne. Verjetno ste do preteklih letih nekako to še zmogli ali pa niste to pozornosti na to dal. Zdaj je, se vidite nekako, ki je bilo razprave o tem že zaradi dviga 3 oziroma 4 plačnih razredov za pomočnice. Ok to vpliva, ampak vse skupaj vpliva približno 15%, kjerkoli vrtec v Sloveniji približeno. Ne. To je odvisno od strukture. Ne, se v strukturi v nek minutah je vse jasno. Ne. Sam vedeti moramo, kakšen delež je, če delež živel 10%, pa so se podražili za, ne ve, 20%, je to 2%. Ne. In ko to vse seštejemo je 15%, ne. Da je res
To, če tako se izrazim, rabi ne slušalo. To stvari so toliko visoke, da je treba pregledati, urediti in tako naprej. Daj, za normativ, ne, minus ena, minus dva, mi smo imamo en vrtec, ker je 10 otrok OPP, pa je minus 11 odbitak. Ne. To sam približno povem, ne, da te, ki so v skupini, ki to urejajo, ne, navadni te ni zdravnik, ampak je pač ali patronažna, ampak je podobnega, ne, plus šolski kolektiv, oziroma kolektiv v vrtcu, ne, ki se na podlagi odločbe za posameznega otroka odločijo, ali nič, ena ali dva. Ponavato je toliko, ne. Zdaj, če je pa tri, pa štir, tele, nismo to ekstra šel preverjati, niti nismo, a ne, ker je že, smo rekli, da bomo posebej osebne podatke, pa bar pa dol, niti, ampak vzamemo kot verodostojno, vse glih pa pogledajte, ali se da nekaj drugače narediti. Ampak to, kot sem že prej povedal, ki je zdaj nova sistemizacija, pa število vpisov, ne, pa predlog za oddelke, tri je so, vso te minus dva. Nekaj se je spremenil. Staro se niti toliko ne spuščam, če je to dejansko temu tako, sem svoje dosegala. Ne. Če ga nismo niti iskali odgovornosti, kdo je to. Je pa res, da tako, ki je bilo, kar sem prej že povedal, ne, da me, ja, zdravnika ne vpraša, če je treba. Ne. Če menim, da je nekdo prekoračil pooblastila, ki pa rečem, da to si dopuščam. Jaz včasih sem celo zdravstvo delal, tako da mi ni, ampak trenutno se vzgleda v redel. In več, kot to vam nimam kaj, recimo, to hoče, da povem, da mi smo dobili sistemizacijo že za 11 oddelkov, ki bo na naslednji seji, tam pa so vsi minus 2, se pravi, to je tisti, ki so bili prej minus 4, minus 5, so zdaj minus 2. Ja, no, samo nekaj manje zdaj ne štima, ne? Če je odločba, ne hoče, odločba je samo v statusu. No, samo gre, še tu minus. Ne. Ne določa. Ne, to pa ne. Ne, se zdravnik ni strokovnjak za to, koliko se bori vrt. To so vrtec večinoma, ne? To so odgojitelji. No, pa o tem odloča. Komisija. Komisija. Čenski svet, ki to sprejme. Komisija v vrtcu, se vzgojitelj, pomočnik vzgojitelj, patronažna sestra so na podlagi tega odločijo, ali bo minus ena, dva ali več. Specialni pedagog. A ni specialni pedagog, pa zdravnik, ki obravnava, pride do tega, da sploh dobijo, ker če ti dobiš odločbo, pa recimo otrok, ADHD, hud ADHD, on rabi spremljevalca. Ja, ja. Ali pa otrok, ki je s posebnimi potrebami, recimo, ko ima hudo, ja, ampak rabi spremljevalce. To je ena. To mora tako občine. Ne, na onih odločbah piše, otrok mora biti v oddelku zmanjšenih. Tako je pa največje, da je tu. Otrok je v oddelku za mlajše število. Samo tudi ta komisija. Ali primer, sem pač v šoli učim, ali dečko slaboviden zelo, je imel samo na odločbi napisan, da mora biti v oddelku z manjšim številom učencev, njih je 24. Dobro, pri nas se nam ministrstvo pošila in so nam odobrili. Komisija pa verjetno napiše nekaj papir o tem. Ja, vsi komisija pa točela. Se pravi, nekaj papir obstaja. Ja. Kako če je zdaj pa 4, zdaj pa tu manj? Mi smo sami spostavili, lejte, to se je v to... Pravo. Že tako bila kritika, zakaj se v to spuščam, no, ampak, lejte, če so zdaj to upoštevali, a mislim, normativ je itak, da bom pravilniku največji minus 6. Ampak to ne pomeni za enega otroka minus 6. To je tri otroke, največ tri otroke lahko dame. Ne več, ker poli to, poli tega so to otroska, nimajo nekaj take, da bi bil to razvojni oddelek, oziroma, da je to ni v rednem vrtcu, ampak nekje drugod. To ima lahko sladkorno bolezen, pa ima funkcijo, ali kaj tako, ali pa to. To je to čist. Ne bom se zdaj spuščal, kakšen otrok je to, ampak to ni zdaj, lahko ima celo nič odbitka, ena minus dva, več pa težko, ampak gledajte, to ne bom se v to, jaz sem samo izpostavil, ampak če se zdaj recimo na ustrezen način uredil, tudi če ne, mislim, nikoli ne grejo pa na drug sistem financiranja. Zdaj v vašem poročilu ne zaznate, ne vidite, da bi mene v tej generacije otroke, kjer bi mogli imeti spremljevalca, ali je to res ali ne, če bo zdaj prav razumem. Ne bi spremljevalci, so pa čez drugo. To je zdaj samo oblikovanje vdelka, pa tudi normativ vdelka. V poročilu ste napisali za, ker sem odkrivel prej, slušal, ste rekli, kaj minus 2 ne bi standard, minus 3 pa minus 4, pa ste zdaj rekli, ko so drugače uredili. Poroče ste zdaj drugače uredili, je meni logično, kaj je to naškodo otroka.
Tako, da boče, lahko... Ne. To ni spremljevalo. To ne vliva na zaposlenje. Prašujem tam... vas, ali... Vse, ko je... Ker ne vem, ali te generacije, ker ne vidim v vašem poročitu, da bi bil kjer otrok, ki bi potreboval spremljevalca. To so. To so vse sistemizacije, ki ste jo sprejeli, itak da je. Sam do... vaše poročitu, tega ni. Kaj bi imeli posebej spremljevalca z določenega otroka, ne vem, za nekoga v naši občini. Je, so spremljevalci v... Jaz tega vašem poročilu nisem poslal. Mislim, da vprašanje mi, ali se otrok tudi ne spremljevalci, ima pa neke druge. Razumem na sebe. Ali se on šteje kot en, dva ali tri otroka. Ne, razumljivo. Samo to, Samo to spomira. Ja, ko piše, odloži spremljevalci. Še otrok, kjer je kot manjša za tri ali štire otroke, a ni bolj še meni ta otrok spremljevalci. Zaradi kako se njega oživljena, ki da se tudi verjetno zboljša. To ni predmet, to sploh ni predmet debate. To, če ima po odločbi, piše, ko pripada. To je vse urejeno. To je upredniki. Kakšega otroka, ki bi potreboval spremljevalca? Ja, pa je. Še na posebej zlačo, ampak to je prav spore. To, če mu pripada, bo pripada. To ne moramo, kaj je. V odločbi piše, kaj nekem otroku moramo dati. Pa stvar, ali to mi ocenimo zdaj kot minus ena, minus dva, da bo to... Samo, pa ne, pa ne, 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 da bo se... Dovaljno pa ste strahovali, kaj bi mi ocenjevali. Če je tam odločbi in odločba, ne, da spremljevalca, ampak to je spremljevalc. Koliko je pa odbitak mest, je pa nekaj druzga. To je smisija. Ja, ja. Smisija. Pa da bi se odločil, ima predlagi nekaj odločbe z velika, vredno, ne? Samo se nekaj, komisija ne napiše minus dvo, minus ena. Lejte, pa gledajte, se kakor koruje. Tu če je bilo minus štiv pa pet. Jaz sem to pred postavko poštevil. Jaz sem jih sam izpostavil, da ima nenavadno. Nič drugega. Ja, to vas izprašujem. Ampak sem bil še lahko še priko. Če je zadar, ne, spremljiva, spriko pripada, to je poslen, to je drugo. To je drugo. Kako bo s potrokom rešprevenje boljše, kako se potiče? To je to, če pripisal vam. Do mene samo zanima, jaz sem gledal te vam. Še vprašanje, kakšno? Jaz sem vašo poročilo tudi podrobno pregledal in se zasledil, da so naši oddelki po normativi dokaj oziroma zelo odlično zasedeni. Edino fleksibilni del je bil vprašljiv v vašem poročilu. Ne razumem pa, kako ste mislili v prvi starostni od 1 do 2, kjer sta v oddelku Grozdek dva oddelka, z številom v enem jih je 9, normativ je 10, dejansko enem pa v 5 pa je normativ 6. Ne? Se pravi, ta fleksibilni del bi se lahko zapolnjeval po tem vašem. Ne? Ne razumem pa, zakaj bi ta fleksibilni del zapolnjevali, ker jaz sem sam uvajal otroke v vrtcu, pa vem, da imajo vzgojiteljice, pa pomočnice, kar precej dela, pa samo dve roke. Po otroku pa precej, enemu je treba nos brisati, drugega je treba previti, drugemu je treba dati pijačo. Ne? In se mi zdi povečanje, oziroma kako ste vi predvideli v tej starostni skupini, 9 plus 5 je 14, normativ je 10, fleksibilni del je 2, se pravi je 12. Kam bomo pol naredili z tremi otroki oziroma s dvema otrokama? Kam bi bomo razporedili? Po tem vašem revizijskem poročilu, ne? Ker je bilo v vašem revizijskem poročilu točno opredeljeno, da se iz enega območja v drugo območje otroci ne smejo premeščati. Ne. Na strani 13. Ja, na strani 47 imate trenutno na dan 24. 2.23 število oddelkov pa otrok pa prostih mest za vaš vrtec. Na enoti, oziroma v Grozdeku, ne, je bilo samo 12 otrok pa 2 oddelka. Tako, kot vi pravite, nek je normativ 10, nek je pa poživičan, je zakaj? Seveda, zato je pa taka cena, ne, pa pri tem kadru, kot je. Če imamo 12 otrok, ne, v prvotnih je bilo pa 14, ne, če 14 je en oddelek,
12 plus 2 je normativ. Se sedaj nisem jaz zmislil, to je dopusten normativ. A ne, in vrtec ima sam nekje fleksibilen normativ. Nekje jih ima, nekje jih nima. Ne? Sam jih že ima. Ne? V radencih eni so, eni pa niso. Nisem kakšno je stanje. Ne? Se imate tudi nek, če imate število otrok 21, a nekaj pomeni, da je itak in normativ 19, ne? Ja, pomeni, da ima že plus 2, že tako, tako. Ne? Dokaj ne bi imel tudi v tem, ne? Vse vi lahko imate, imate lahko ali zaradi mene 10 odelkov, samo to je neracionalno, to je neekonomično. Kaj bi ta razprava? Ne, ne, da bi bilo neracionalno. Moramo se najprve zavedati, da imamo najdražji vrtec v teh 27 občin in da imamo najdražjo subvencijo. Bože miri, ali se lahko organiziramo in vrtec vodimo tako, da bomo v nekem sredinskem razredu, da bomo imeli neko zmerno ceno kot ostale občine in bomo imeli otroke varovali tako, kot jih varuje vse ostale občine. Ali imamo mi neki presežek? Ne vem. Ker mehurček imamo tri oddelke, kjer je povečan oziroma izrabljen, že fleksibilni. Ja, ja, ja. Že izrabljen. Ja. No, ampak je možno, ne? Ja. Se vrte canga, ja. Nek ste rekel, da ta tema je totalna, je starost, tukaj starost, zdaj vrečemo, da je najsme, zakaj ne bi, ne? Zdaj je, ne? Samo v oddelku. Če je kot rok se to izrabi. Jaz ne vidim možnosti, no, tako bi rekel. Ja, če je 12, če je 14, je en oddelk, ne? Ne, to je prvi starostni skupini od ena do drugega leta, ne? Mislim, ja, ja. Ja, no. Pa jih je 14, to je eno del. Glejte, 12 jih je lahko, 12, ne? 12 plus 2, 12 plus 2. Zakaj je 5 bez zaposleni, kot je pa po našem načetu? Vprašanje je malo, da zrozde, ko ne? 12, je bilo, je plus 12. Ne, sej pa kako, gledajte, sej tudi nam v drugi starostni cena spremljiva, ne, ali pa primerljiva za ostalim občinama, ne, ki je drugače, ne, problem je prva, ne, ker izredno odstopate, mi smo sam pokazali, zakaj. Mi lahko spremljate, ne vem, da je sam 5 otrok, ampak to je, težko bo te najde, no, vse se najdejo v občinah, pa vrci, kaj je marsikaj narobe, ampak večina jih zasleduje, ne, pa se vsaj polinele cene v sosednjih občinah, ne, so relativno nizke. In vi morate to na nek način, kljub, da imate še subvencijo zraven, ne, ker so jih bote težko znebili, nekaj, kaj jih uveljavite, pozdravite, da bo to, pa bo zelo počas, bote še, poleg rasti cen, še subvencijo zmanjšali, ne, je še ta korak. Ne, in to pač pa bremeni občinski proračun. To je pa tisto, kaj sem prebral. Politika. Ampak je že stara, 12, 16, 20. Ne, tudi mlajša. Sestilizacijo smo lani, ko se je potrebovalo. Niste koji več, svetnik. To se bi prijavljali. Ne, ne, vse ostalo se mi nismo, ni bilo niti potrebe, da bi se izpuščali, a ne kar nekje, pa le reče, starost vzgojiteljev, vzgojiteljev. Naprej. To so dejstva, ne, in tam nič ne moramo, ne, že zaradi tega je lahko tudi te na neko, a pa so stroški višji, ne. Dobre, bi predlagal, da gremo naprej. Poročilo ste itak vsi dobili, gdje imate predstavo, predstavlja, tako da, tako, te naredni seji, ko meni to debato, tako bolje. Tem kot lep. Čujem to sejo. Evo, ali je to tako. Prije, Mihajlo, četrto. Četrta točka, povdarjam vse prisotne. Ki bodo razpravljali, ki bodo karkoli vodili, niti enega imena ne smejo uporabiti, zato ker se seja snema in je javno. Vsako izgovorjeno ime in prijemek, prijemek je kršitev vplivih osebnih podatkov. Jaz sem to točko dal na dnevnem redu, čisto iz prvega razloga, da se z njo seznamijo, da se znanimo, da vidimo, po mojem prepričanju je takšen dogovor vrca, da zaposlemen ima lični status in nekako nič, in so takšen se ne more izvajati. Predstavljamo mi pa težavo, predvsem to, ker se mora naslednjih 4 letih to delovno mesto načetovati in ga vsakokratni občinski svet mora potrjevati, ne glede na to, ker nikoli nismo sigurni, da se lahko oseba vrne. Zato ima tudi posledice za samo občino.
sicer pa, koliko se jaz iz danes strani pristojnih, pa tudi gospod Sander mi povedal, da ta dokument kot takšen ne more obstajati in mora biti priklican, seveda strani tistega, ki ga je tudi podpisal. Sander, imate vi mnenje o tem? Mislim, da je ta sklep popolnoma zakonit. Ne? V pristojnosti ravnateljice je, ne, če presodi, da je nekdo primeren oziroma za kolektiv in da je, da ga je vredno čakati. Ne? Glede na to, da na trgu in povsod primanjkuje delovne sile ustrezne, ne? Tako da ne vidim v tem sklepu popolnoma nič spornega. Nima dobenih finančnih posledic za občino. Počne. Ja. Če bi bila ta gospa zaposlena, bi trebalo isto plačati osebni dohodek, ne dati prispevke, pa vse. Še mogoče bo občina nekaj privrčevala, ker ima ta gospa mogoče visoki koeficient. Ko pa se bo nekdo zaposlil, pa ko se je šole zaposlil, oziroma prvo zaposlite, pa bo nižji koeficient dela. Nižje dodatke pa vse, ne? Vete, mi smo lahko, jaz osebo tudi poznam in imam tudi vse najboljše mnenje o njej. Osebno. Ampak neke stvari so pač zakonite, neke stvari pač so nezakonite. In v nezakonitih stvarih razpravljajo na ta način, da bojo dobre, da je to pa koristno, da vse skupaj ne gre. Vsej, če v kakvi situaciji smo danes, ko potrebujemo delovno silo, itak, kadarkoli se lahko zaposli, kadarkoli v tej branži, kaj tak ni delovno silo. Nekoga ščiti s takim aktom, tega ni nadil zakonodajalec, tega ni dal občinski svet, nekaj takšnega mnenja, da bi se to dalo, zato pravim, da to vse skupaj in to podpisati, da malo nasramen, tik pred volitvami, morda 4 leta. Meni to ni in jaz sem vas sam prezano s tem. Meni se tudi ne izgledam. Tudi, če pa vzadnjega dogovora, bi se o tem moral seznaniti tudi vodstvo občino, ustanovitelj, jaz mislim, da to ni avtnega prviča ravnatelja, da sam odloča o tej zadevi. Sicer pa veste, da ona odloča o zaposlicah samo na osnovu sklepa, ki ga mi sprejmemo po številu zaposlenih. Rezervno mesto, ne, ok, tudi. Seznanili smo se, da je sklepa, da bomo namenega prijeli. Prosim, gospod Kozak. Ja, jaz imam papir v roki, pa me zdaj, ne vem, če bi sploh smiselno o tem naprej se pogovarjal, 53 člen, se pravi nezakonito. Nigo. Ne daje te pravice ravnateljice. Ne daje je. Se pravi, da je ta akt nezakonit, potrošen. Pa imamo to potrditev, kdo nam to lahko reče, da je to res? Zdaj je ta moment, da mi vedeli, o čem se seznanjamo. Ti pomeni, da je nastop pravnika, ki zastopa vse vrce v Sloveniji in je prav pravno podkovan in se samo s tem govorijo. Ja, no, drugo pa... Drugo, na tem pravnem področju za vrtece. Ja, se pravi, če ta člen, ki je naveden, je uraden člen, pa to dopušča, potem jaz tu ne vidim problema. Ta ne dopušča. Umenja samo 6 mesecov. To je za posebne stvari. Ker enostavno tak je, tudi sam sem bil nekoč vodja službi, pa sem imel delavce in če imam dobrega delavca. Tudi privat, ne privat, jaz nisem bil, jaz sem bil v javnem sektoru, nisem bil privat službe. In če imam imel to možnost, pa tudi vem, da so v naši službi to koristili ene, da ga dobim takega delavca nazaj, ker pa tudi jaz ne vem, kaj bo mogoče čez 4 leta. Mogoče imeli pa takrat, če gledate malo zdaj po radnici, koliko vozičkov je, pa tak, mogoče mu zopet rabili te ljudi. Zdaj pa gremo na 11, kot smo prej slišali, tako, z septembrom, gremo tak na 11 oddelkov. In bomo rabili manj delavcev. Ne? No, se pravi, možem imeli, ker nimamo pa dobenih stroškov z tem. Ne, čuje se delo. Stroško, ne, pravim, stroško nimamo, pa občina nima dobenega stroška s tem. No? To ne zavaja, da imamo kakšne stroške, nimamo. In to je brez veze, o tem govori. Zaposlenih je največ služitelj, sploh še eno v rezervi. Ja, v rezervi, dobro na papiri, marsikaj župan je na papiru. Uh,
Veš, koliko stvari je na papiru? Če pride do nekega razreda, potem se vse vse pravice poznajo. Ok, ne bi da jim se gledajte. 53. člen na pamet, da lahko govori, govori samo o tem, da je javne modela so funkcionarju. Da je samo za funkcionarje, to možno snarim. Dovoljeno do 6 mesecev, če je pravnomočno obsojena zaporno kazen, da je 6 mesecev, da odhaja na služenje vojaškega roka, 6 mesecev, zato je tudi teh 6 mesecev napisano. Oziroma, če se delodajalec in ta službenec dogovorita, ampak pet upiro teh 6 mesecev, nekako pa ne upiro 4 let. Tega pa zakon 53, če nikjer ne dopušča, sploh ne dopušča možnost, daljše zviče, tako bi skupaj. Če bomo nadaljevali to prakso, bomo prišli, ne vem kam, in bomo spet neke nove normative povedli za javne uslužbence. Pa se gledam, ne gre. Je še kakra razprava na toj točki, ja še nisem obezorila. Pravnega mnenja nam ravnateljica ni podala, na osnovu čega je ona odločila, da pač njena stvar. Mi pač menimo, da mnenje ene odvetniške službe ni mnenje, ki bi bilo v postopku. Mi smo večkrat javne pozdrave v vrtcu pošaljali in posiljali dopise, da občina Radec ima svojo pravno službo in da bi ta pravna služba mora dati občinska mnenja tudi za neke njihove stvari, ki so pravno vprašljive. Da pa, če občinske mnenje niso zadovoljni, se lahko pridobijo mnenje tudi koga drugega, ampak jaz mislim, da je prav, da se najprej pridobi občinsko mnenje pravno, pravnici imamo zaposleno, ampak se to ni zgodilo, ampak se vedno gre nekaj funkcionarjemu izvajalcu, 3400 evrov, zelo to plačano veselje odvetnikov, da je dal neko mnenje, odvetniško mnenje, ki je pač mnenje enega odvetnika, kar ne pomeni, da je to mnenje ministrstva, da je to mnenje nekega inštituta, da je to mnenje ne vem čega. Zakonodajo pač je treba brati v tisti osnovni, kot je zapisano. Takega primera v Sloveniji ni bilo nikjer. Ne, pa se, če imate to, jaz sem to ne bom spuščal, ampak to prijavljajo na inšpektorat za javno službo, ki ste pa bi preverili pa narejali, da je ta pravnikom pravno to mnenje. Inšpektorat mora po uradni dožnosti to urediti, pa bo prišel, pa bo pogledal, pa stvar za ne zariša. Je to pravda, to pa je to brez veze, potem pravljati po se mučite. Simon. Jaz mislim, da gremo dalje. Jaz bi veselje, da lišta še imel beseda, da potem sem prosil že trikrat, prosim. Ravno govorite pri inšpektorjatu, ravno inšpektorjat je tisti, ki je podal mnenje, koliko sem jaz seznanjen s tem, da sem prej rekel, da so strokovnjaki na tem področju, v tem ne odloča, lahko se to naredi, da bo odločal v občinski svet, ampak za nazaj mi ne moremo zdaj odločati. Se razumemo, lahko se to zdaj sprejeme, za nazaj se pa takšna stvar ne more sprejeti. Sklep je bil zakonsko izdane, tako kot so vam še povedali vsi drugi, jaz se tudi s tem biti strinjam zaradi tega, jer če gre oseba v suspens, tam jasno piše, ne more iti časovno, potem nikjer ne piše, tako pravite, pogoj je samo to, da oseba, ki gre v suspens, mora imeti nekoga, ki bo jo nadomestil na delovno mesto. In ta oseba, ki je šla v suspens, jo je nadomestila oseba, ki je bila na čakanju, na porodniškem. Torej, ni bilo nič kršeno. Ja, veliko je takšnih, ki čakajo. To pomeni, da ne strošek občine, ta oseba ni popolnoma neben strošek občine, kvečemo jaz kot podjetnik, če se izpostavim. Kako so že drugi rekli, bi bil zelo veseli, če bi dobrega delovca nekje imel, pa bi recimo imel neko izobraževanje, karkoli, ali bi imel neko drugo, bom rekel, možnost mu dati, da se izproba nekje druge in če mu to ne bi uspelo, da se potem lahko vrnu nazaj. Zelo veseli bi bil, da bo dan dobro. To ni popolnoma nobene. Moje beseda je. Prosim. Jaz sem tudi vas poslal. Zanima me ena stvar. Prej ste omenil 3400 evrov, da je bilo stroško, ali bogato. Zakaj? Za ta izdan sklep?
Za ta suspenzija. Inšpektorat za delo je verjetno zastojno, da mnenja. Jaz sprašujem, ne vem, če je inšpektorat za delo, da je mnenja. Za katere ste vi izjavili, da je bil strošek advokata? To je to, ko je pravni službi veselje plače. A vi ste dali pravni službi, da je dar? Je to še zakaj druga, draga. Pa, to bi vas prosil, da mi pokažete ta račun. Ki se vidi, koliko je denarja izvrca, bo nakazal na to odvetništvo. Naj povem, da nekateri občani, če gledajo, sploh ne vejo, kaj je suspenz. Mislijo, da je nekaj, da je ta oseba naredila narobe, ali pa koli, da je kaj kršila. Ne. Ta oseba zakonsko ji omogoča zakonodaja, da gre brez suspenz. Pomeni, da čaka, da služba čaka in čist nič drugo. Če je zakonito, da se je to v samostojni Sloveniji nadelo prvič v Sloveniji. Tako da, jaz sem zelo vesel, da ste to prvič v Radencih naredilo in bi se mogli od tega morsi kaj naučiti, pa bi se druga občina po nas zgledovala. Tudi to je. Po eni strani jamramo, da nimamo denarja, da treba oddelke zmanjšati, po drugi strani pa s tem, ko nam nekdo gre nasproti, pa zmanjša stroška občine, pa noben strošek ni nič. Pa se tega zdaj na ta način počemo udarstiti. To mi ne gre skupaj. Dobro, hvala lepa tudi za vaše mnenje. Idem na naslednjo točko, to je predo slepa na kazino sveto za izplačilo regresa za poslene vrtcu občine Radenci. Jaz sem vam že prej povedal. Direktorica. Pozdravljam. Na predlog cene, ekonomske cene, vse skupaj. Betec ni načetoval izplačila iz regresa. Predlog sklepa usklečen iz regresa, ker je pač bilo po mnenju zaposlenih oziroma vodstva vrtca, da regres plačuje država, ne pa občina. Regres plačuje občina. Regres mora biti sestavni del cene in se plačuje iz tistega, in se pač denar nabira iz tistega, kar plačujejo starši naše občine, druge občine, ki imajo otroke pri nas. V tem trenutku se je uporabilo, da bo pač občina Radenci Mina plačala regres za vse otroke, ne glede iz katerih občin so. Kar seveda ni v redu in je pač ni v redu. Zdaj, regres za otroke, gospod Ljubon. Regres za zaposlene v vrtcu. Vseh 45 plus za tistih 5 na črno zaposlenih, za katerega niste imeli novenega vprašanja, kdo je teh 5 na črno zaposlenih v vrtcu. Vseh 50 bomo regres morali vseeno izplačati, ker so pogodbe sklenjene. Dobili smo izračun, katere so vam tudi poslali. Po zakonu mi imamo možnost, da to ne plačujemo. Plačali bomo iz postavke vrtca, tem da pač bomo v tem času morali narediti rebalans, ker bomo prerazporedili in dodali dodatno sredstva vrtcu, ker drugače bo zadnja 2-3 meseca manjkalo denarja na tej postavki. Lahko jaz nekaj vprašam? Pet na črno zaposlenih v vrtcu, mi lahko to obrazložite? Ne bom, to temo smo končali. Je povedal glasno in jasno, da je sistemizacija za 45 plačujemo, pa za 49 oziroma 50. Povedal, da je pri sebi. To niso črno, smo črno zaposlenih. Ja, kako se potem reče? Če imamo sistemizacija 45. Odobreno je 45 strani občinskega sveta, delaj pa 49. No, tako se pa temu reče domače, kako? Saj ste pa vi to potrdili, to sistematizacijo. Pa število del, ko ste potrdili na seji občinskega sveta, ne? No, pa je pred to poročilo prišlo, oziroma to revizijsko poročilo, niso priporočilo, ne? Ki ga bo pa ravnateljica tudi upoštevala, oziroma ga že je upoštevala pri pripravi, koliko je meni jasno. Občine Radenci je potredil se trizacijo 45 ljudi, pa zaposlenih 49 oziroma 50 ljudi, to je pa dejstvo. Pa lahko tem petim ljudem rečete, kakorkoli v sistemizaciji ni. Ne v redu, sem zanimalo me. Lepo sem vas vprašala še enkrat. Tudi jaz sem bil tukaj, sem vprašal, zanimajo vas samo delki na pet, na dodatno zaposlenih, pa ne.
Vseeno ste imeli, tu je zdaj ta sedba, ki da ne bi smel biti ven 48 zaposlenih za regres. Ja. Regres, da mu tudi moramo dati, bomo reka, po zakonodaji vsem tudi tistim dolgotrajnim bližkam. Če jaz upravo razumem, se tudi dolgotrajnim bližkam naprej, dejansko jih ne dela 50, na plačini visi in še 50, ali 48. Na bolniški. Na domečem se to drugače reši, a niso samo za podarek. No, niso pa na, niso pa na črno zaposleni. To je razlika. Niso na črno zaposleni, če so na domečani. Ampak v 45 je še tam ljudi na domečani. Ti si številki. Že v številki 15 oddelkov, 15 vzgojiteljc, 15 pomočnice, številka 30, ki je še ostala do 5, že tudi tam so že nadomeščani. Mi imamo še 5 dodatnih nadomeščan, dajte, ok. Radite po svoje, ne vem zakaj, ampak če vas ne bolijo podatki, da smo v najhujšem, najvišjem razredu plačili, da naši starši največ, otroci, da starši naših otrok plačujejo največ vrtec v 27. občini, če vas to ne boli, mene tudi ne rabi. Prva starostna. Ja, no. Poslali smo primerljive. V prvi starostne. Druga. Ne, drugi ni. Pa pogledajte, še vse stranje. Pa pogledajte, na kateri smo. No. Ostale občine so zdaj dvignile 15% primerljive. Smo pa še vedno na višji primerljivi. In ne zavajajo. Ja, sveto. Tako da občina Radenc se to mora plačati, nima druge plače, ali bomo iz te postavke, ki sem jim povedal, se pa to seveda potem mora izvesti sklep. In pa, ne pa, če še pa lahko pozneje, ko bo rebalans, mora to biti v rebalans noter. Se znam vseh zaposlenih, ne tukaj dobili. Imaš se, to je občutljiv osebni podatek. Da ne bi bilo spet nekaj. Tega te vidi, ko niso na črno zaposleni. No, to pa v neskladju z našim sklepom čistega sveta iz 19. 10. lanskega leta. Kakorkoli. Ampak, gledajte, naredili smo, revizijo je rekel, naredili smo revizijo, že predlog za 11. mesec je popolnoma drugače, za naslednjo obdobje je popolnoma drugače in naslednjo drugače. Tako da namen revizije je dosežen. Vprašanje imam zdaj iz tega izvajanja. Se pravi, da je bilo rečeno, da bo to plačala država. To se pravi, kaj je vrtec bil zaveden in da ni pravočasno potem tega dal? Ali kaj je bil problem? Tisti, ki so vrtcu pravno svetovali, niso pravilno svetovali. No, to se pravi, ko zdaj odgovornost ne moremo reči, da pa je zdaj ravnateljca to kriva, če ona bila od nekoga zavedena, pa je računala, da to plačala država. In je zdaj pač dala naknadno. Kar pa jasno, pa potem, če moramo potrditi, ker po zakonu pa tako mora biti izplačen. Ali pa je šal... Tako da je to zopet lahko samo ruta izdignjeno, da je zaključen. Zakaj pa niso občinski pravniki? To se niso vedeli svetovali. Ja, no, to se pravi, ko neče pa nekaj zdaj... Občina, vlastnik vrsta. Ja, ampak... Jaz vam dam denar, jaz vem kam gledam. Svetniki dobijo poročila, tako... Vsaki podjetnik nekaj bo plačal, pa kam bo dal. Tudi... Dalje smo postavili revizorja, ima tudi revizorsko poročilo. Se pravi, izvedeneško poročilo vam ni nekaterim najbolj jasno, da še vedno zagovarjate neki stil. Jaz koliko razumem, je dozajalo vse redu, zdaj ste pa ugotovili nepravilnosti. Zdaj pa moramo to zasklediti, da ste preminjate. Ni problem tem prikazali, ste nam tak, ko da je vrtec kriv, za to, kar moramo mi danes delati. To je narobe. Ne takoj nekoga blatiti, ko vremeni. Je vi ste tako prikazali, nam češ, da je vrtec tisti, ki je to ni naredil pravočasno. Ampak se zdaj ugotovili, da so bili zavedeni. In zaradi tega nisi pravočasno naredil. To naj se ve, ne, da ne bo... Pravo, mora si kaj obljube podlična, dok? Ja, no. To ne zdaj. Ja, gledajte, jaz ne vem, to je. Jaz ne vem, zakaj se obljubljate. Droga, mora si kaj obljubila, pa ne dok. Drago, vse obrače se, jaz ne govorim in dovedem zavedem, jaz ne vem, kdo je koga zavedel. Jaz samo vem, da je, da vrtec to ni obračunaval v redno ceno vrtca in da imamo sedaj problem, ki ga moramo rešiti. S tem, da občinski svet potrdi, da ne glede na situacijo v vrtcu, kakšna je, bo zagotovil sredstva in vsem zaposlenim izplačal regres. Vse jim moramo. Bravo. In so pa ljudi se pogovarjali, ne pa, ne bomo ugotavljajo, kdo pa tega ni vključil noter, zakaj ni, pa pač ni.
Ampak, to je že moj. Jedno. Vladi smo razpravljali v koncesijsko pogodbo in smo se bali tožbe, ne? Ne? Smo se bali tožbe, zato se je tista koncesijska pogodba sprejela. Ne? Vprašajmo se tu, če ne bomo tega regresa izplačali tem zaposlenim. Vsega bomo, vsega bomo, vsega bomo, Mi bomo novo, na naslednji seji sprejemamo novo, novo skupino, kaj smo prej, ko smo poslušali gospoda revizorja. On je samo prikazal stanje, nikoli nismo predlagali, da bomo pa zdaj mi sprejeli tako stanje, potem vsega niste sprejeli. Samo predstavili smo vam stanje v vrtcu, kakšno je, da veste, kako posluje vrtec, niče se drugega. Lepo vas prosim. Jaz sem iz tega stanja zasledil to, da se je v prejšnjem občinske sprejeli. Ne bi se vračno nazaj na tebro. Ne bi se vračno nazaj na tebro. Gledajte, imeli smo prej... To še imam, kome? Strokovnjaka tukaj, ki bi mu lahko postavili vprašanje, ne meni, kaj je bilo, kaj je. Vsi sklepci finski cveto so zakoniti. Ne? Pa nekaj krat sem ponavljal. Se strinjam. Se zadal z drugim skupinom. Država Republike Slovenije vodi vlada Republike Slovenije. Ne, ne predsednik, ampak vlada. Ne? Na lokalni strani je pa to župan oziroma občinski svet. Nobeno ministrstvo nima pravice, da nismo dolžni mnenje ministrstva upoštevati v nekem mnenju, lahko v svoje mnenje upoštevamo, da tudi takšno sprejemamo. To bo mi lahko reči. Ministrstvo lahko daje samo mnenje o zadevi, nikako pa ne more podati nam naročiti, kaj bomo sprejeli. Torej, sklep ne je bil pravilno napravljen, oziroma ne je bil pravičen spolno, zdaj bomo potem še meni delo sistemi. Ne, mi moramo začetki sklepni sprejel, kar je bilo predlagano. Jaz, koliko sem razumel, je treba stroške vrtice zmanjšati, čisto domače. Ne, zdaj govorimo čisto drugi zadeve. Jaz se razumem. Zdaj bomo predlagano 11 odredbo, ki je pa seveda meni 8 zaposlenih. On regres imamo. Jaz sem rekel, ne bomo se vračali nazaj, regres imamo. Kdo je za to, da se spreme sklep, občinski svet občine Radenci spreme sklep o nakazilu finančnih sredstev za poslovanje v vrtcu Radenci, Radenci Republike za leto 2013 v znesku 50 000, še nekaj, da oziroma 60 000, odvisno od zakonodaje. Vlada do tretje vlade v višini regresa z dodatkom, ki ga je povedal gospod Janez, da se zadeva uredi v naslednjem rebalansu. Prosim lepo, da se pa v rebalansu naslednjem uredi in se ta sredstva dajo na pravo postavko. Ja. Dobro? Ok. Naš smer je tudi za naprej. Gremo dalje. Za nekatere ena informacija. Informacija, šesta točka, preklic sklepov in neizvajanje posebnih storitev. Občina Radenci se bo je pridružila vsem 8 občinam glede na izvajanju javne službe oskrbe s pitno vode in predlagamo, da se prikliče sklep, da ste v naši občini ne zaračunavali več posebne storitve. Torej, kako bo odločilo 8 občin, tako ne bo. Taka razprava o tem, jaz mislim, ni potrebna. Ja, kaj za, kaj za to v bistvu sploh pomeni? To v bistvu pomeni, da bo podjetje Sava in pa Ravensko plačevalo več. Razprava je? A? Je razprava? Si odprl razpravo? Razprava je. Ja. Jaz bi se oglasil na to temu, gledajte, na 12. seji, 24.1.2020 je bil sprejeti ta sklep. Ne? In tu je pač bilo zato, da pač povedano sledeče, kaj ne bomo govoril na pamet, se pravi peta stran. Občinski svet občina Radenci sprejema sklep o razrešitvi, ne, tu, prevečujem. Se pravi, gradivo točko so člani prejeli z vabilom, o predmetnem sklepu se je razpravljali člani odbora za okolje, urejanje prostor,
Danes vsi odbori so to vse razporedili. V razpravi sta bila pa Janez Kondrat in Toni Žitek. Janez Kondrat in gospod Toni Žitek sta bila mnenja, da o navedenem na sklepu ne odloča občinski svet, ampak župan. Slejmo je bilo predtem podeljeno popolno pooblastilo o odločanju na sejah JP Prlekije. Se pravi, on je od občinskega sveta dobil pooblastilo, da o tem odloča, ampak tu ne so tu vseeno sprejeli sklep, da pa Radenska in Sava ne plačujeta tiste prekomerne porabe. Druga podjetja. Ja, prekomerne porabe vode. Ne prekomerne porabe vode. Priprava. Višjo ceno. Višjo ceno, ja. Posebne storitve. No, ampak gledajte. Posebne storitve so da storitve na omrežnino. Vse, to prekomerna prodaja pa čisto nekaj druge. Tega pa sploh nismo imeli, ki to potrebujemo. Dva pojma so. Ja, samo tistega. Posebne storitve za omrežnino. To smo preprečili, da se plačuje. Ja. Na, kar se pa tiče... Se pa pravi, je pa... To je pa druga stvar. To je pa zakonsko opredeljena, se pravi, ta del, kar se reče, pa preko mene porabe vode, ja. Medo, tukaj pa občina ne more posegati za svoje občinsko sveto. Omrežnino pa lahko posega, zato ker je to direktni prihodek občine. No, tu je... To meni, mi smo se takrat zavesno v tistem COVID razdobju pač odločili, da omrežnine, ki bi bila približno 150 tisoč evrov na leto, se občina Radenci odpove v korist vseh zaposlenih tam in vse skupaj v tistem obdobju, da tega denarja nimamo. Glede na to, da je zdaj ta obdobje minilo, pa spomnenja, da tega več ne, da se družimo vsem ostalim občinom. Ja, namreč tu pri tem sprejemu je bilo povedano drugače, da je to zaradi tega, da bo to namenjeno za razvoj turizma in pač te firme, kada pomagale Radenske. Se pravi, po eni strani smo vse eno bili mi oškodovani. S tem, ker bi ta denar, če že ga ne bi porabili za cenejšo vodo, bi ga lahko porabili za cenejšo omrežnino in tako naprej za ostale občane. Tako tu smo šli mi fejs nekomu na roku, ki je pa dobiček pelal, vemo kam, eno. Vse ena velika firma. No, na tej ti je tudi bilo povedano, no? Citiram. Gospod župan, to ste vi rekli, ne? Da se bomo dogovorili v predlogu, da Radenska DD, Sava Turizem sofinancirata izgradnjo nove čistilne naprave višino 1.700.000 evrov. Dogovori teče v smeri, da Radenska soprispeva k izgradnji znesek 1.150.000, Sava Turizem 550.000 in sicer na način, da bi obe navedeni podjetji na podlagi sklenjene pogodbe oziroma sporazuma, ki bi ga odobril občinski svet, plačevali za odvajanje in čiščenje odpadne vode enak znesek kot gospodinstva, to je 0,35 evrov na kubični meter. Tako da bi se bo imel podjetja dofinanciranje in izgradnje čistilne naprave v roku 10 let povrnila. Občina Radenci pa bi bila izključena. Še eno besedo pa vas bom... Vse navedeno bo svetnik predstavljen na skupnem sestanku. Tako da... Tako da prekinete. V bistvu ste za mene. Tako, prekinete, dal sem že opomin. Drugi pomin boste zapustili sebe. Občina Radenci leta 20 ni imela uredilo, kako bo gradila čistilno napravo. Odgovarja na vaše vprašanje, ki ni predmet bodarine, ampak odvajanje in čiščenja. Čist deka druga zgodba. Druga plat medalje. Nima veze s tem točko dnevnega reda, ki jo obravnavamo. In ena od rešitev za izgradnjo čistilne naprave, ker nam je manjkalo približno 2 milijona evrov, je, da bi del teh denarjev sofinancirala tudi seveda Radenska in pa Sava Turizem. Kot veste, je leto 2021 oziroma 2022 dogovorjeno na ravni države, da, pač, da ministrstvo za gospodarstvo to financira 2 milijona evrov in potem smo pač zadevo izpeljali na ta način. Če pa tega denarja ne bi dobili, bi ga pa izpeljali s pomočjo Radenske in pa Sava Turizma. Se pravi, to je samo ena od pod možnih
možni financiranju izgradnje čistilne naprave, ki bomo zdaj odprli 22. leta, ki pa nima veze za to točko, v kateri vrako. Eno je odvajanje in čiščenje, ena je pa obrežnina pri odvajanju in čiščenju, katero pa nihče ni posegel in smo jo pridno zaračunavali vsa ta leta s posebnim cenikom. Drugo je pa vodarina in obrežnina na vodo. Ker je pa druga stvar. In gospod, svetnik drugi se da uči, razpravljate o temi, o kateri razpravljamo. Ne pa iskati neke zadeve, pa to povezovati v neko zgodbo. To je to. No, samo iz svedika gospodarnosti se zdaj pogovarjam. Se pravi, mi smo njim tega nismo zaračunali, kar bi lahko, zdaj pa jim bodo. Ker ne bo jih, gledajte, pravim, dobički radenske grejo drugam. Za enkrat vse tisto, kar bo... Prlekija, da je zdaj to zaračunala. Za enkrat, kar bo Prlekija zaračunala za omrežnino občini Savi, Torize in Radenski, gre v proračun občine Radenci. Omrežnina je del prihodkov občine. Ne pa mi, kratke, vodarina je prihode Prlekije, omrežnina je pa del prihodka občine. Če pravi, če bo Prlekija zaračunala 200 tisoč, bomo pač imeli 200 tisoč evrov iz prihodka. Ja, super. Ampak to bi lahko mi imeli, ker zdaj smo tudi tisto, kar je bilo rečeno, kot oni prispevali pri te zadeve. Tisti denar smo mi odpustili. Če 8 let ali pa 6 let bo... Ne, zopet, ne, ne, pa... ...mora spravila tudi to, kaj je sparjel. Oni občinski svet, kaj je sparjel, če je ta sprejet. Jaz vam tudi zelo odprem teme za nazaj. Pač sparjedo je tako in tako smo šli. Zato, ker smo hoteli z roko v roko iti, ker takrat leta 20 se nam niti sanjalo ni, da bi dobili kakšna kohezijska sredstva oziroma sredstva vse skupaj, da nam bomo vsaj na nek način pokazali interes tem dvema podjetjem, da nam ta vrnejo interes za izgradnje čistilne naprave. To je bil takrat razlog teh gospodarjev. Zdaj pa teh razlogov več ni in zakaj bi mi držali to zadevo, ne, pač naj bo tako, kot če je gospod pokojni župan Petek podpisal, da smo šli v Prlekiji, bomo zdaj v Prlekiji, dokaj ne bomo sledili sklepi, da iz tega grejo, kar bi je naredil. To je druga. V tem trenutku sprejemamo samo sklep, da umikamo tisti sklep, ki je pred prejšnjega občinskega sveta. Samo to in vse se druge. Eno vprašanje, kar razumemo samo. Mi smo bili kot občina marca 2020 toženi in sicer je tožbeno zahtevano razveljavitev tega našega spornega sklepa, kot oni pišejo, ki ga zdaj bistvo razveljavljajo. Po mene zanima, kak je zdaj s to tožbo, kak je pas je? Zavržena je, zato ker ne more posegati na sklep občinskega sveta, ker je največji telo, kot je tudi središče vojne. Nisem vedel, kak je bilo zaključeno. Kak je zaključeno. Tako kot tudi tisto. Naslednji ten bote tudi seznanili o tem, koliko je, koliko smo dolžni Prlekiji. Nekateri bojo slabe vode, ker ne bojo mogli biti župani, ok. Pa mislim, da bo kak hitro, to bo še jaz. Imate sam problem, samo še ljudi imate petlinče, nekaj tam. Ko si hitro, mi je večana svoboda. Posto se, ni problem. Če ni več razprave, dajem ta sklep na investovanje, kdo je za to, da se ta sklep prekliče. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je proti. Nihče, utavljam, da je sklep sprejet. Zdaj pa še zadnjo točko, zelo nekratko. To je 2020. Mi smo na žalost imeli eno veliko nesrečo. Oddelek je komisija, ki je za ta namen formirana, dokonjaki zgodnje razvodne, pa sem imen Janez, ti si, pa vse skupaj, smo se nekako nakratko dobili in smo nekako en samo, kar smo si ogledali, ostalo smo pač prevzeli poročila, ki so nam dali gasilce. V glavnem imamo 9 plazov, ogroženost je 9 hiš. Problem je most na Boračevskem potoku, katerega je začela že voda zbigovati, ampak je ustal. Problem je, ker ima premalo prepustnosti,
Vodo je zadrževal približno 1,20 m visoko, zato je prišlo do tudi do poplave kompletne Boračeve. Most moramo ponovno ohraniti. V vinogradih je bilo približno 150 tisoč evrov škode samo na podjetja Radgona, preko 50 tisoč prikupljeno, preko 50 tisoč evrov v privatnih hišah, kleteh in v petličah. Vse skupaj z mostom občina Radenci je prijavila škode približno 900 tisoč evrov škode. Seveda ta škoda ni ocenjena na preko cenilcev. To je bilo pač od ministrstva, pač da damo neko okvirno škodo potašno. Seveda, ko bo država odločila in če bo, in če verjamemo gospodu Golobu, se bo odločila in nam občinam pomagali, ker teh sredstv nimamo. Ne glede na vse, pa moramo mi v zelo kratkem času približno 200 tisoč evrov imeti na razpolago za to, da takoj gremo v realizacijo postavitve novega mosta, ki bo dvignjen, da bo prevozno za avtomobile, seveda, in pa, da se bo vsaj petkrat povečala pretok vode skozi to in da bomo rešili, koliko smo predletli za Jaz se mora tudi tukaj rešiti, da ne bo prišlo do poplav, ne skupaj, ker če se bi včeraj zgodila Maribor tukaj v Radencih, bi imeli katastrofo. Upam, da tega ne bomo nikoli imeli in pa seveda 80 tisoč evrov tudi na cestah, tam, ko nimamo te kocke, nam je bistvo vse nešlo, da ne govorimo o makadamskih cestah, ki jih moramo nujno v tem mandatu vse asfaltirati, da ne bomo imeli teh težav v stanju odnašanja teh cest in ogromnih stroškov, ki jih dajemo za to. Kako glede na to, da nismo imeli časa, zakaj je nujna seja, zato da lahko tudi, kot so tale občine, prikažemo ministru, da je ta problem nujen, zato smo imeli izredno sejo in zato na te odločamo. Tudi v tem postopku, se pravi, mi bomo iz postavke 0,4 vzeli, ker so pač tam planirana, čeprav tam sredstvo nimamo, ampak jih bomo do rebalansa vrnili v to postavko, tako da postavka bo naprej delana, tako kot prej za tisti za regres, se pravi, tistega naslova, ki imamo pripravljena, bomo se še mogli vrniti, tudi v to postavko bomo zreba, da so morali zvrniti sredstva. To pomeni, mi samo jih jemljamo zakonito, da jih lahko porabimo, morali bomo pa kot občinski svet, ko bomo predlagali rebalans, ta sredstva na postavku 0,4496 vrniti, ker ko jih bomo na koncu rabili, bomo ta morali imeti. In ne smemo, da to skupaj naredimo. Samo za to se gre, nikako čas gre za začasno, nujno zadevo, da vemo, kako, kam knjižiti most, ki ga gradimo na novo in seveda moramo najkasneje do začetka 1. septembra z rebalansom te zadeve vrnati nazaj na to postavko. In ta postavka je pravilno, kar je tudi Drago rekel, to je pravilno, to so sredstva, ki jih dobimo in vse so samo trenutni postavki, zato jih moramo tudi tja vrnati z rebalansom. In občinski svet je pač ima to možnost, koliko ima župan, določene možnosti ste mi dali, da prerazporedim sredstva, ampak za taka velika sredstva nimam pooblastil in zato dajem občinskemu svetu, da to naredi. Seveda pa ta postavka ne more biti končna postavka, s kateri bo se to zadeva sanirala. Mi ste vidite, koliko so ta nasipi pomembni, ker nam je par dni nazaj tudi Mura se vrnila nazaj do cesti, tudi z druge strani. Tako da smo odneslo vse, zato ker tudi nimamo neke stvari urejenih, tudi tam dalje to sami potoko da mora. Zato se vas prosil, ne gre zdaj za to, da bomo mi neka sredstva vzeli na tam, ko jih ni. Sredstva mi imamo tam načrtovana in se seveda v to postavko mora vrniti. Ampak v tem trenutku ta sredstva, ki so tam postavljali, sigurno ne rabijo. Tudi če zdaj začnejo delati, ne bojo izplačljiva tam do konca septembra, oktobra meseca, do tistega pa bomo pa že mi rema nas zadevamo. Mi se bomo danes samo nekako zavezali, da mu to postavko v rebalansu dali nazaj na pravo mesto. Samo za to se gre. Lahko bi bila katerakoli druga postavka. Lahko bi v tem času naredili, da občina vzame kredit, da se zaduži,
pa niti ne bi rabo soglasja občinskega sveta, ampak se ne bi zadolžil, bi rekel, sej ne rabim, ker smo rabili lani sredili, pa zdaj kredita ne rabimo. Pa samo za to se gre. Samo da imam neko postavko. Tako da bi lahko tudi dopolnili sklep, ne mogoče. Ja, sej, v tem primeru, tako kot smo ga dopolnili tega, je tudi ta dopolnjen, da se občinski svet naveže, da bo z rebalansom ta sredstva vrnil na to in to postavko. To je dopolnitev tega sklepa, ko je zapisano. Samo to. Ja, ste me prav razumeli, samo dobro hočem, da lahko čim prej začnemo delati. Če je v svezi s tem, jaz zanima glede intervencije, recimo, ker sem dobil dosti oseb, ki so tudi gasilci, da ne vem, kdo je pristojen za to, da pošlje civilno zaščito ven. To je zapozdravljeno. 120 gasilce je bilo ta mesto v svezi. Kot civilni zaščitni sprašujem, zato ker oni so lahko vreče peskih, temu konkretno pobroča pa ne. Kdo pokliče? Kdo pokliče? No, je župan. Gledajte, mi smo se poklicali, po županu sem dal nalogo, mislim, tudi sam je samo inicijativno uredil, da smo po zaparjavnem času odprli trgovino zadruga, da smo to lahko imali in se to vrnili za. Te intervencije se plačajo strani država, ne? Civilne zaščite. Ne, te prvi dajo nam, pa se vrnijo nazaj. Da kako poročilo to? Seveda, vse smo poročali. Tudi civilni zaščiti poročali smo ministrstvo. Zdaj po tej seji bomo jutri poročali tudi vladi, da smo sprejeli vse skupaj in tudi posebno sklep. V okviru tega sklepa moram, da vladi priporočamo, da in naredila, da je sled, da stroške občin, da pravi, dodaten sklep zadnji bo, da tudi vladi zaprošamo, da razume občine, da nam stroške zadnjih neurij tudi vrne. Jaz predlagam, da se napiše celo na vlado, če se da, recimo, tudi priprave, ker recimo, vedelo se je tri dni prej, kaj se bo zgodilo. Na to sem dobil jaz, tudi, da vam postavim vprašanje, kaj se ni recimo civilna zaščita že prej recimo intervenirala, pa te reče pripravila, ker tega bo vedno več. Lažje bi bilo, manj škode bi bilo, ne? Tako so se pa te reče pripravljale, peš, sam, no. Pa vedi, kdo je preposno. Preposno. Vi mi govorite o civilni generalnici, ima civilno zaščito, mogoče več ste? Ja, z časom pove, da so vsi te srajce noste pa obleka. Ne vem, kje so te ljudje. Ma takrat smo izgledali prostovalce. Zdaj so vsi gledali reče pa delati pa dni. Na tekini prostovalci za COVID niso dobili nič pače. Ko so pa noste te srajce, so pa lahko hodili. Ne, ne, gledajte, oprostite, civilno zaščito mi imamo. Aktivirajo župan. Ne? In župan je prejšnjo civilno zaščito, tisti, ki so bili usposobljeni za to, pa tečaje imeti, jih je razpustil in imenoval druge ljudi. To mora naj ljudje vejo. Sedaj v tej situaciji so gasilci pogrešali civilno zaščito. Zdaj je pa dosti nesposobljeni. Tri osebe, ki so iz civilne zaščite, so tudi gasilci in so bili na recu mesta. Jaz vam klem. Zdaj je dosti nesposobni v rezervi. V rezervi je dobro imeti potrebne ljudi. Spremne vaše spremljanje. Predlagam, da nekako drugom seji. Svaka čas gasilcem. Spremne vaše razpravo, predlog, da povečamo. V tem trenutku imamo samo predsednik na vene zršite. Če se nekje rekel, da se bi skladiščilo, da se pesek rekel, že naprej pripraviš, da bi skladiščilo, pa se bolj samo razvoža, recimo. Tega bo vedno več. Pesek v vrečo izdrži točno koliko? Mesec dni, potem pa se razpade. Pesek v vrečo? Ne, vreso koliko vreče jaz. Če je vreča enkrat omočena, da drži mi tega? Ja, bela vreča, ja. Dajo, da se specialno vreče kupi prav mnoga dolga, vse to stranje ve, verjetno. Da si daj razpravo? To razpravo se vidi zaščiti, da se skupaj ne bomo ničeče reči. Ako postaja takšen material, jaz mislim, da to država... Ja bi se vsega vrnil na to, da lahko mi gremo jutri že v javni razpis za izgradnje novega mosta, da čim prej to naredimo, da rešimo naselje Boračeva. Lepo vas, prosim, v civilni zaščiti teh štiri članov, jaz verjamem, da je potrebna razprava. Dajmo, jaz sem to vprašanje zasprožil na zvezi gasilcev, da tudi civilno zaščito pojačamo, da civilni zaščiti dajemo tudi določena sredstva. Civilna zaščita v Radgoni ima tudi neka osnovna sredstva, mi nimamo nič. Imamo samo tri ljudje, ki imajo roke v žepu, nič vam ne bi pomagali. Gasilci so nam odlično pomagali, jaz jim
Jaz sem jih javno pomagal, res so delali celo noč. Sem bil tudi sam na terenu, od jutra do večera. Sledil sem vse skupaj, koordiniral sem zadevo, skupaj z obema podžupanoma smo si pomagali, da smo zadevo rešili, koliko smo največ lahko. Hvala Bogu, da smo tudi delali, ker na konc koncu smo imeli z funkcijami imeli izvršilno moč, da smo takoj odredili neko stvar na licu mesta. Neki ljudje, ki bili tam, pa nima izvršilno moč, niti ne morajo odrediti, morajo spet nas klicati. Tako da smo bili pa posebno tam zraven, cele dneve smo bili tam in rešovali. Seveda pa so zadeva še rešeno. Hrastne mota, moramo rešiti od Hrastne mota do Mure, tam ta otok ni rešen, zato je problem. Malo si kje še imamo nekaj. Teh mesec smo podpisovali probleme. Hvala Bogu, da smo narešili v vas dva, tisto deve, da vsaj prve hiše niso bile poplavljene. Da so bile poplavljene. Samo tisto, kar smo naredili odlično, popravljali smo. Veliko manj hujše bi bilo, če ta zadeve ne bi naredili v tem zadnjem letu, kar smo. Moramo nadaljevati. Poklicali smo vsako stvar na občini, jaz osebno, z podžupani, ko smo se vozili z osebnimi svojimi avtomobili, noben avto si obrede, tudi mi ne dežo pan za 80 kilo, da bo kupil, ga tudi ne bo imel. To ni občine. Z svojimi avtomobili popisali se in točno vemo, kje so še kritične točke občine Radenci. Jaz vam točno vem in vam in ljubim, da bomo z rebalansom proračuna ravno te kritične točke obdelali vse skupaj, da bomo to popravili, da bomo vsaj naslednjo leto, ko bo prišlo spet april, maj, pripravljeni na take naurje in da se skupaj. Seveda, če se bo zgodil v Maribor, da se snoči, tudi karkoli delamo na vse ne moš noči. Hvala lepo, jaz bi zadnje prosil, da se mogli slujemo, ali če še kakšna razprava o tem zdanjem, če se strinjate, da te postavke z dodatkom, da moramo za obvezo občinskega sveta, da v vremen balans mora to, ta sredstva vrniti na to postavko. Prosim, kdo je za? Pravi vsi. In pa še drugi sklep, se pravi občinski svet občina Radenci, da proša vlado Republike Slovenije, da v najkrajšem času sprejme akte, s katerih bi se lahko občini Radenci vsem ostalim pomagali v reševanju. Vi ste fest močni zdaj tam, pa bi vas prosil, da bi malo... Se pravi, v tem kontekstu je te sredstvi. Tako smo mi prek Jelinčiča postali sajni. Kdo je za takšen sklep, prosim, da pravi občinski svet poziva vlado Republike Slovenije, da vsem občinam in naše občine pomaga. Tega neč nimamo oblikovano, ne? Je dobro, vse ga lahko tako spremljamo. Poglejte, vse ni občinski svet nekaj se pomeni. V tem trenutku zaključujem stejo. Hvala vsem prisotnim.